Mozart, Edma Horik je najbolj sik pesem na celom albumu. Ja, naslov albuma je album title. Pa veš, taki drum and bass, mešano z nekim garage indie band, taki malo cheap tune, neki dubstep, mešan mes. Najbolj pa vseka, ko slišiš oralno stimulacijo panove piščali, to pa adio, ne? Ne. Naj poslušam na kasetah, to. Kasete so preveč mainstream, vinilke pa sploh. Jaz poslušam CD-je. Ja, veš kaj še? Z Instagramom so posneli. Modeli govor po telefonu in potem mu telefon začne zvoniti. In jaz tega ne štekam čist, mislim... Zakaj mi je zazvonil telefon? Zato, ker imam aplikacijo za to. Telefon pa itak simbol za falos. A ja, vi še tega nimate? Aha, Prašite se zakaj. Kako on to misle? Ko on imel dober telefon. Poglejte me. Pol pa idite pogledat sebe v ogledalo. Jaz svojega vedno čutim, kadar zavibrira. Samo. Model. Ne moreš, no. Malo več kulture, prosim, no. Jaz sem bil prvi, no. To ni kultura, no. Pol pa me, kuj prehitel. Delnice padajo. Jaz nimam časa čakati v teh vrstah. Jaz sem vrstah prehiteval, prednje je to sploh bilo cool. Ne, ta zadetek za mano malo počaka, sej pa vidi, da imam jaz neke obveznosti, no. Seksala že nisem 20 minut. On ima cel čas na tem svetu, da počaka. Kaj jaz bi rad, da moji otroci živijo v družbi, kjer imajo oni pravico čakati v vrsti. Ker danes vsi čakamo v vrsti. In ko greš po kruh, in ko greš srat. To ti pa je zdaj prišel, pa misli, da je on zdaj taki ko jaz, pa da lahko on tu je prehiteva. In v lekarno, in... On se vrine pred mene, ne da bi se, ne vem, za mano. Adio, kar 400 komentarjev. Kdo bi si mislil? Ma kva to mene briga, no? Nej se ženska nauči držati svojo taško v roki. To si, ko so delili 500-krat. Jaz ne morem verjeti. Jaz sem svojo torbo vedno pri roki. Najpomembnejše stvari je treba imeti pri roki. In to samo dokazuje, kak dober bloger sem. Tle not hranim življenjsko pomembne stvari. Delnice, vrednostne papirje, razne obrazce. V torbici imam dva sveža paradižnika. Ja, moj blog je najboljši. Od spode na povezavi lahko grete pogledati. Moj. Kumara? Misliš, ne, sem pobral, ker sem dober človek in... Zdi se mi ful, res se mi zdi, da je desna, tak za vsaj eno košarico večja, tako da recimo, če imaš... In jaz ne poberem vedno, posebej ne za svojim psom, ker on je pa res svinja. In ne morem. Prosti. Gospodiča, ne, gledajte, tale obrazec je napačen. Zakaj, kaj ne štima? Podatki so napačni, pa manjka vam že, ki pridite jutri. Dobar dan. Prejšnji ste mi narobe napisali številko. Te dokumente sem pa tudi včeraj prinesel. In zdaj jaz ne vem, no, a se vi iz mene norca delate ali koga? Model, lej, školeri se. Prišel boš na vrsto, ona ti bo dala dokumente. In potem bo vse v redu, bo šel naprej in še nobenemu se ni zgodil, da ni prišel na vrsto enkrat pol.
Vse, kar imam jaz za odat, vse, kar imam za odat, je to. To je vse. A ste vi resni tu? A smo neki profesionalci? Delnice grejo gor in dol in jaz moram delati biznis, jaz nimam časa tle hoditi veden. Pa kaj njo tam fuka? Raj bi prišel sem pa mena. Poj, ko boš konc, grem jaz s tabo in boš lake v zadi in bo enega spohala. In boš videl to, se boš čist drugače počutil. Nikamor ti ne bom več mudil sploh. Nobenih obrazcev ne boš več videl sam še, z majčke pa oblačke pa. A ja, tako še, to sem pozabil. Vse to ni tako debelo. Znova in znova in te obrazce gor in dol in si podajamo tle iz roke v roko. Ja, prosim za neko knjigo pritožb, da to nekam napišem in potem... Zakon bo in boš čist miren. Ne bo se sekiril poj, ko ti bo vse en, kakor je men. Še to imam, ampak glej, to bi vse šlo hitro, ne je bil tako, kot ti poslovnež. Takoj, samo povem, kake barve bi imel vsaki list v tem folderju. In nimam časa, da bi se tle z vami ukvarjal cele dneve, no. Pa kako, što, naenkrat? Aj, so le oficarske, baj do ene. A ja, drugač, si gledal oni film, kaj že? Zdaj je bil v kino. Čakaj, družinska zabava, ja, luna. To. Ta film pa sem čakal že tako dolgo. Še prednje je knjiga pa napisana, po mojem bo pune vrej film. To ono, ko je mama je seka, pa on je foter, pa pa sta neka bratranec, pa sestrična, pa ima tam dedaja, pa pa... Čakaj, to je če, pa na koncu vsi umrejo, ne? Ja, prometni nesreči nekaj, ali nekaj? Ja, neko križišče, bilo pa pa... Pol pa jaz stojim vrsti, čakam, nič hudega soteč, pa nekaj BAM! Konec filma. Ja, mrtvi so. Mrtvi so. Ona dva sta tu je bila skoraj mrtva. Ne vem, kaj delam zdaj tu. Sem morala seksat šlapa. A ja ima kdo kondome kake? Jesus H. Christ. Kaj takim ljudem filmi nič ne pomenijo? Zakaj jih spol spogledajo? Se naskoči, ne? Ja, tisto je bilo ful scary, o moj bog, ne. Vse ni čudnega, oni verjetno doma gledajo posnetke iz kina. To je fajn. Ko se nekdo vstane sred filma, pa gre vunda, to vidiš. Vse to je najboljše. In pa te dokumente hočem jutri in na tanko narezano. In pol mi da ta ženska spet neke papirje za izpolnjevati. Je pa ravno sem ji prinesel, da sem ji že zadnjič oddal. A ona misli, da imam jaz čas to delati, ali koga? All eyes on me, center pozornosti, jaz sem tornado, poberem še par krav vmes, pa neko hišo, pa grem stran. Kaj bo prišel, ker sem? Vse mislim, jaz sem pripravljena tudi, da to snemanje pač ni problema. Lahko se tudi pred kamero, tega še nisem poskusila. Lahko jih tudi več pride. No, si po pravic povedan, malo mi je tudi všeč, ne? Ko z nalivnikom grem skozi papir in izpolnjujem razne kvadratke in upisujem številke. Tudi v tem je nekaj lepega. Pol pa se vsi sprašujejo, ki je on? Ki je oni, ko je bil tukaj tako hitro šal? Eni pa rečejo, kaj tu je nekdo bil? Tu je nekdo bil? Jaz pa nisem bil nekogar tu. Kdo je bil tu? Tak hiter sem. Zdravo, čekaj sam sekunda. 2... Pa 2... Pa... Vrtavka? Čakajte, sam sekundo. 2, pa 2, pa 2, pa 5. Čakajte malo. Uh...